kjer, a jaz sem slon kao, ne? Ja. Post pa ti kosmata kosmulja, evo, slon je sadeš. Slon je sadeš. E, si snima, snima! Bravo, Štajerska! Okej. Okay. Čaki, da še dam tukaj, da snimam zvuk. Oh, fuck. Čau, folk, ko ste kaj... Nekaj, dobro, da ti se začneš. Dobro, da še zbiti se. Čak, valjda mora biti tako, solo. Kaj je solo? Ja, je to. Ja. A znaš to za igrat? Ja, da. Na klavir? Ja. Okej, dobro, daj, sprehod se. Morning. E, to spoh... A se vid? Valjda, kukar hočeš. Aj, dosno. Ta del si hodil. Ne, ta del tam. Aj, jes, ja. Prid nazaj zdaj, prid nazaj zdaj. Dost. Prid nazaj. Kva? O, čestite mi. Jej! Živa publika danes spet, ja. Kaj ne prehlače? Odlično, ja. E, to je zdaj ta money shot spet. Najlepša hvala, evo. V glavnem, ja, se pravi, današnja tema je, kukor smo lahko potem v intro tu razbrali, James Bond, z vami sva Kaja Solo in moja malenkost... Blond. Blond. Tršan blond. Ja, par sem se pogovarjala o James Bondu, jaz smo še našli malo tudi vprašanja, komentarje. Da takoj zelo omenva, naslednji gost, ki pride, je bivši od Alenke. Žerjal. Marko! Žerjal. Tako da ja, na Instagram bom dal komentar... Zakaj jaz to razlagam, če to bo... Ti ste glup. To bo mi že prej sneval. Ampak tati je vse dostajeno od sam zaradi tega, ker sem delal intro za Markota. Anyway. V glavnem ja, najprej preberam komentarje. Hana! Daj se gre intro za komentarje, hiter! Jingle. Špilej! Še enkrat. Dej. Komentarji. Tudi sem ena nota. Okej, se pravi, jaz sem predhodno... Zipit. Ej, Ošo govoriš... Tvoj najljubši, not a it. Ej, not a it. Not a it. Je napisal legendaren podcast, kar tako dalje. Hvala! Hashtag BMW on top. Ali se strinjaš in zakaj ne? Yes. Zdaj tako, jaz se... BMW with hard stop. Aj, lahko nariš odklamo za vlogmes, hajde. Sem... Peti gledat moj vlogmes v prvi epizodi. O moj bog, jaz sem pa zelo dan snemat the behind the scenes. Ej, se bova spet, se bova spet. Gospod. I bo z Marko to. Bo z Marko ta. Ne, če ne bi se danes content, če nimam nič. Kdaj bo to objavljen? Zdaj bova kamero pa snemi behind the scenes snemanja. O moj fucking... Še spoh nisi. Ne. What? Hotla sem posnet, kaj bo ta ona stopla skoz vrata, ampak je bila polhana malo slabe volje pa. Oh. Ne, on drug telefon. Klasa, on na klavirju je. Nič tega ne bom rezal, sam da folk vidi, koliko je tle šiti vse. Kar se BMW tiče, meni je tudi všeč, najbolj všeč so mi one stare petke, veš kaj normalne ledvičke. Ja, res je. Te, to sem že enkrat pojela. A zelo še tle sebal? Danes vedno sem zdaj vlogmas, tako da pojte pogledat behind the scenes, kaj se dogaja. Živjo! To je moj sovoditelj Jure. Vsak podcast potrebuje svojega Jureta. Tako je. Pa Lučkarja, a ne? Ti boš še en tak mail slasten dobila. A lahko sam nadaljujem, pa prosim. Okej, BMW... Ne, če smo vabljena, smo v podcast, ki ima prav tako Jureta. To je bil point Jesus. Ja, kaj s tabo, Hana? Kaj s tabo, Hana? Okej, hvala za komentar, katastrofa. Dobraj, Matice Razbornik. Vajni podcasti so najjači, poslušam Slona in Sadeža in gledam Vaju. To je toliko dobra kombinacija, jaz ne moram vrediti, da dobiva tudi dobro komentar. Slon in Sadež. O, moj bog! In kjer Sadež si ti, bodeča, ne, kva je živn? Bodeča nika. Ne, ajš kaj, kjer, a jaz sem Slon, kava, ne? Ja. Post pa ti kosmata kosmulja, evo, Slon in Sadež. Slon in Sadež. Liko The Legend, moram spet omeniti, to je ta tip, ki je meni ubil Hrčka, Jormungandarja. To ni hec, vaj, to je pravi, to je res on. Kaj si zapomnil, sem se tudi kako zgleda tale profilna. Kdaj bo prišel Marko Žerjal? Jutri! Mislim, hnava pride jutri, ampak mi pa naslednjič. Ne zasnivati, ker mi rignu bom. Ne zasnivati.
ta podcast. Jaz sem ful upravičen, če ste zdaj nehali gledati, ker je tale ful preveč messy. Ni nikaj messy, super je. Vprašanje je še od Matica, lahko bi kdaj naredila podcast o vanjih top 10 pesmih. Zdaj, to ima brez veze. Lahko pet, po... top ne. Lahko bi pa naredila... lahko bi pa zdaj pojasnila, kjer je od kjer ga najljubši komad. No time to die. Od koga? Od Billie Eilish. Ti si en bleh. Ne vem, Blue & Fitting, pa res je eden komad, ko jih najbolj poslušam trenutno. To, res, Billie Eilish. Da ne primer ga znam igrati. Pustimo otroke za primer. No, kaj tvoj? The Drinkers. Ne, ni no, to... ni The Drinkers. Moj je, po mojem, od Nick Cave and the Bad Seeds, Oh Children. Sad, če veš, da boš mi na titul glup odgovar, bi se tudi neumem ga rekel. Trbovle od Drinkersov je moj najljubši komad. Se laka nekaj slimati, ker zdaj pa res glupo ratalo. Ti už v vlogu zdaj. Trbovle od Drinkersov. Trbovle od Drinkersov. A tako je pil, daj mislim. Ne, ne še. V265, ampak bom, je napisal, kam napišemo vprašanja. Točno tam, kjer si napisal vprašanje. Ja, ampak vsak dobi sam enega, tako da to je zdaj to. Zdaj jebo si. Okej, jebeš vprašanje, ni bilo čepatnega. Bond! Bond! Ok, se pravi, jaz bom... A lahko prvo govorimo o tem? Se pravi, tukaj imamo neko pjačo, ki jo jaz ful ne bom pil zaradi tega, ker vozam. Ker je tvoja voda, by the way. A je vode? Ne bom, je vode. Ja, vode. A si? Ja, z limono. Samo voda in limona je. Presežem. Kaj pa je moja? Martini. Dry. Ni res, ni res. Kaj pa je? Nisem gledal. Vodka Martini. Vesper je. Vesper? Kva? Vesper? Kva? Kva je to? To pa je Lillet Blanc in Martini, čeprav mogo bi biti gin, pa mi ga zmanjkalo pa vodka. In v bistvu to je un drink, ko ga je imel v Casino Royale. Pa Noter Lemon Twist. Evo sem nekaj, pa prosim, ne mi zveze na dož, ampak edini, samo enega Bonda nisem gledal, enega filma. Casino Royale. Samo tega in vem, da je ba je najboljši od vsega. Ja, je najboljši, jaz sem gledala sam dva zdaj. Tri. A sad te dva. A je verjeten še Skyfall, ne? Spectre, Skyfall, pa tega zve, kaj bil. Tehnično sem od Craiga gledala zdaj vse, sam sem prvega gledala že like 100 let nazaj. Naprej, kje si se prvič spoznala s Jamesom Bondom? A boš probal Vesper? Ne smem pit, the fuck? Sam pomoč ustnice not. No, ej, sam sladko s Martinijem je ful boljš. Sladko je? S Martinijem je ful boljš. Pa s kom se ti pogovarjaš, če sem jaz sklečeval podcast? Včeraj pila s džinom, pa nikom. V glavnem takole. Jaz se bom shaken postavil v vlogo... In moj nov, catchphrase je shook, not stirred. A ni cool? Shooketh, not stirred. Odlično je, odlično. Jaz bom imela to na majcah zdaj, shook, not stirred. Odlično je, to rabo. Merch. Yes. Jaz sem naročil njen merch, ene pol leta nazaj, pa ga še zdaj nisem dobil. Ne merch, naročil sem tvojo sliko. What? Ja, ker sem hotel za avtonom stanovanje, sem hotel imeti pač sliko. Se jo dobiš za stavom. Ne, jaz sem jo kupil. A dobiš jo, no. Jaz sem jo moral, ker sem jo naročil. Ja, dobiš jo. Kolik tem stožil, stari, čeferin. Ma ja, to moraš mojega fatra to že, to ima to čez. Še boljš, ali on ima pištolo, ali pa... Je. Ko lahko nehal snimat? Ko je lahko snimat? Ej, aš ko lahko nekrat tema? Ej, a si videl tole malo lepo zbirko? To te bom še vprašal, ker prideva še do Austin Powersa. Bo tudi posebej to? Bo tudi posebej, bom čisto malo tako. Yes! Malo bova... Odregnila. Ok. Obdregnila se bova ob Austin Powers. Čar pazi, da se kje ne nalizeš, no. Kaj ne bi lahko igrala v Austin Powersu? Zakaj? Ne, enega karakterja bi moja lahko igrala. Zakaj? Tako, ker je podobno. Kjega? Mini-mi. Hvala, da napiš Mini-Mi, tega bi ti igrala. Ej, ampak on je sam delal vse stante zaradi tega, ker ne morajo tazga malo osebo. Malo osebo. Tazga malo osebo. Kaj si hotel? Ju bi bila dobra tema, selitev bi bila dobra tema, najni hobi bi bila dobra tema, seks, droge. Austin Powers. Austin Powers. Oziroma vse to. Pa Indiana Jones. Pozimajo mi to, to je še naslednji ti, naslednji... Pa se celo leto je. Ej, pa kjer je bil še dober gost? Mi jo zdaj kar plane še snimamo zran. Marko jutr pride, oziroma za vas, kaj gledate naslednji del. Ja, mi dva gremo ba je na podka... na fej... ne. Na fejliče.
Na člane. Člane. Na člane? Člane. Kva? A niste rekla, da greva na... Čak, kdo pa je not? Ali nek Jure spet. Ali nek... Vsak dober konglomerat ima svojega Jureta. Kva? Slon in sadež, ta teden, ta podcast, no. Člani... En Jure ti so boljši kot drugi, ampak... To je razumno, to valjda se razumemo, ampak... ja, da še kaj... Obstajate, v glavnem. Ej, sam ne mo... Ne, rabite nas. Kaj bi, a šla bi ta podcast brez vsak mene? Vsak človek, ne, pozdrav. Ta podcast brez mene bi bil sam še en tvoj vlog. Vsak človek rabi v svojem življenju enega Jureta. Enega Jureta. Hana, slišala, se strinjaš? Jaz imam tri. Kva tri? Jaz sem tudi imela dva, pa imam, zdaj sem še enega. Kva tri? Why? Ne, ne šaljaj se. Kva tri? Imaš ti mehke lase. Ja, model, ena stvar, jaz imam vse mehko. Sam, kakšna stvar na več imaš dolg švatava. Ok, okay. Naprej? Kaj se bova to povedal? Ne, sam tako, mogoče bi zdaj ne pustil James Bonda, bi šel samo mogoče v agenta. Okej. Okay. Vohuna? Vohuna? Ne, rančeva to neka restauracija. To, se vidi, da bi hoče veliko zajevat. Gejša. Poslušaj. Takole. Okej. Ne, samo ta del, James Bond je kao tako predstavljen, veš, bori se s temi, pa uni, pa to odkriva, pa bombe, pa pištole, pa nekjer avti, pa vse. IRL... To s tim je nekrat razlago, da bi bila jaz ful dober agent. Vohun, sorry. Ja, ampak Vohun, po mojem, dejansko, samo posluša pokvarjen radio, če je kakšna frekvenca, pa zdi v avtu, pa je pico. Ja, to bi bila jaz. Ja, pa, ampak ta, ne vem, jaz je res, a res ne obstaja nek tak akcijski poklic? Zih je. Ali... Zdaj me je pa je stok skrito, da noben ne ved. Vse to, veš. Ja, mogoče tudi ninja obstajajo, sem zato dobre. Ja, sem zato dobre. Ne, zihar nekje obstaja en tak James Bond, ki pač dela to, kar mora delati. Oziroma dela to, kar dela James Bond. Zihar. Če ne pa je na alternate universe. Ne, mislim, da je možno edin tako, da bi bil neki... Da bi čuval nekoga, k stražar, I guess. A veš, da bi tako... Ja, ja, kot John English, veš, kot on v bistvu... Je... John English je tudi cool. John, jaz iskreno, če bi mogel zbirati, kjer film gledat, bi večkrat zbral John English, a kot... No. Zato je lažje zagledati. Ja. Ker se pač malo se smejiš, malo tako... Austin Powers je hotel. Pa igravci je stokrat bolj sexy. Yes! Kukar. Ej, ne, Greg je cool. No, zdaj pa ti povej... si govoril o Austinu Powersu. No, dej. Dej, no, ja, ne, ti si hotel nekaj govoril. Kdo bi bil jaz iz Austin Powersa? Ti bi bil fat bastard. Ej, znam pa iz tega dosti. Jaz se zato sem odgovoril, zato sem vprašal, ker sem vedel... Ker sem še vedel, ja. Kjer karakter bi bila pa jaz? Sorry, ampak vsaj malo moraš biti cool, da si v Austin Powersu. Vsaj mečken. Jaz sem bila Austin Powers, ko ni cool. Okej, ti bila Austin Powers. Yes! Lih za to, pa isto avto, zanač avto brez elektronke, iz Kinder jajčka. Pa dej, no... S čudno tablico. Malo bo moj... Ja, moj avto ima itak tablico Go Shag, zdaj bom imel pa še barve, ne vem še kdaj. Ali se nekaj, zakaj bi si to človek naredil? Ne, pa... Ker je cool, ker je pač... Ne, ker si imela Go Kaja, je bluno. Pač ja, youtuber, ker si drkaš sama nas, ne, razumemo, yes! Ne, to mi je fotr zritil. Pa se je bilo cool, sam pač pol je pa ful začel vedeti, kdo sem jaz, pač vsi. Zdaj sam ja. Vejo, če vejo, a veš, če me followajo na Instagramu, vejo, če me ne, pa neč ne vejo, a veš. Se bo 50 euro followerja, model, pač to je tako, nikada jih imaš 3. Jaz sem lukno srednjo dal ta. Ali za to? Ja, ker pač folk ve, ker je, to je bomna kaja, a veš. Zdaj, ja, če smo že pri tem, jaz mislim, da si ti znam začela, to tima pa nisi pojela. Kaj? Ti si rekla, da je tep folk hodil zvoniti in je mami prihajala odpirat. Ja. To je tema od zadnjič, ker so govorila, da so nama na bajte hodili, ja. Zdaj hmed mislil ne more več. Ja. Tebi pa sploh ne. No, zaživa v Trdnavah, iskreno. Yep. Jaz živim v Blejskem gradu, spodr. Jaz smo v Ljubljanskem. V Ljubljanskem, ja. Kdaj bo spopad? Ne, mi smo skup, na cele se bomo spravili. Ne. To je že vse naš. To je kraljevski... Ja, pa se je kraljevski podcast, razumemo, ja. Ampak kdo je hodil? Pač punce, ne, zasnovne šole. Ampak to je cool. Ne, ni cool. Ja, ne, zato je... Jaz sem glede takrat bila na operaciji, teda ni bilo cool. Operacija pač, česa? Ne, zobe sem imela zdiranje, pač... Čisto sem bila zadeta, oprosti pa... Paka sem bila, ono...
Ampak paš bi bilo zadeti. No ja. A tep ne? Ne, se nisem na teh zadeta, sem pač bolilo, ja. Čak, ti bi bil operacij za zob, kva? Pač zdirali so mi ga, modrosten. Kako da še kaj tako zgleda? Heca se. Ej, ti, ona me najlepše zobi na... Ne bomo šli v to. Ej, predlagam, da se gremo eno igro. Jaz bom tebi naštel par ženski, ti boš odzela od 1 do 10, je prav. Ne. A nisi hotel neki... A nisi hotel neki... Kaj? O, oh, kaj pa imaš tole, Kaja Solo? Kaj pa imaš tole, Jure Tršan Blond? Všeč mi, kam je tako naslavljate. Glej. Glej, če gledate video, če gledate video, imate na moji strani slovensko. Budalo. Vuhun, ki me je ljubil. Slovensko budalo. To tukaj bude. Sorry. Sorry, Dani. In na levi strani... The Spy Who Shagged Me. Aha. To bi bil naslov moje knjige. Sam... Zdaj knjigo to jaz dobim, da jo preberem, ne? Jaz sem actually imela idejo... Se ti me to knjigo zdaj posobiš? Ne. Če si rekla? Okej. Okay. Ali povem do konca. Jaz sem dejansko hotla svoji knjigi dati naslov Vuhun, ki me je nategnil. Vem, ja. Ampak ne bomo šli v to. Ne bomo... Ne. Meme review, ne bomo šli v to. Meme review! Kaj imaš pa tole? Tle piše isto Bond, ampak zdaj nekaj kanje me bullshit. Ja, jaz sem pač... Quick story time. Ona knjiga... Kam si ti dal? Dej sem. Tisti gledate video, vidite, da je spredi nalepen... Ne, to dobleč! Zdaj, kdo posluša, je v bistvu smo se sad stepla, ker tako se za 2 sekunde... Ne, pa tako se tiši na 3 sekunde. Dodej. Tule spredi je nalepka, da je stala 3,99 evra in sem jo najdla v Felixu. In valjda sem jo kupla, ker je pač fucking 4 Felix, dajte denar. Ja, tudi. In pol sem bila, ne vem, mesec kasneje, sem bila v mladinski knjigi in sem najdla tole kolekcijo, ki je v bistvu Young Bond od Charlia Higgsona, ki je v bistvu pač spin-off Bonda, je bilo pa 10 evrov 5 knjig. And I was like, jaz nikoli ne najdem knjig, ko so pač na zniženih, ampak kadar so... So James Bond. In zdaj me sploh ne moti več, prej me je, zakaj si ti na Instagramu zraven me tukaj snemala? sorry, ful bi slika fucking sparka. A sem res te kdo sadna? Kdo? Yes! Ne, ful si smešna. super si. Ne, pa zakaj bila to? Le, zdaj pa užaljena. Di si, fajn si. Draga, ali se neki folk, da sam, če se stinete z mano, jaz se res ne hecam, ti bi mogla to frizuro samo mito furat. Dejansko, s to krono. A še kak me boli glava? Sini važi za izgled, model. Kako mene bolijo zlati zubje. Ne, ampak, a viš, koliko to... To bi mogel... To furite, ne pa šišo. To je amazing. Okej, bom probala. Pa ne ti, vsi. Da vas vidim, zdaj tako... zdaj naslednjič, ko veš da tako shano počopil, sam tako si skronam hodil. Ja. To, temu se reče influencer, po. Influencer, kaj? Okej. A vši sebe za influencer. Influencer, kaj? A vši sebe za influencer. Ne. Ti tudi ne. Kaj sem nekoga influencer, kaj? Meni je zanimčena napisala, da si mu dala delati isti tatu, ko ga imam jaz. To je neumno. Ja. Okej, okay, Bond. Bond. Jaz se bom postavil v vlogo voditelja in spraševal, ti pa odgovarjaš. Ne bi voditelja. Lej, najboljši voditelji so Jure ti in jaz ti postavim vprašanje, Kaja... Obsedeni z Bondom. Kaja so, kateri... Ja. Kdaj ste se prvi spoznali z Jamesom Bondom? Včeri. ne, dejansko, da. Ne, veš, kak mesec nazaj? Actual story. Prvič, ko sem šla gledat Bonda v kino, je bil Skyfall in sem šla z mojim friendom ga gledat. In v bistvu smo imela frenda tako do otroštva, ampak potem, ko sem šla Bonda gledat skupaj, nismo imela frenda. Ne, ker je gledat zdaj, tako da. Kaj je? Gej je. A zato, ko sem šla Bonda gledat? Ne vem, pač gej je, no, tako da ne. A zato pa ti seš fenda, kaj se ne druži z gej, ja to... Ej! Sorry. Ne, to je šala. Ja, ali povem do konca. Seveda. V glavnem. In gledala smo Skyfall in točno se spomnim, kak je bil meni ta film ful dosaden. To mi je bil najbolj glup film na svetu. In jaz sam vem, kak je on sam kokice skozi jedel. Sam na kurac mi je šlo, kak je bil on glasen s tistimi kokicami. Sam to se spomnim, nič druga. Pol drugič sem se pa spoznala s Bondom na malo drugačen način, kjer sem pač veliko slišala o njem. Pa sem bila tuk, that's a lot of sexism, I'm not gonna do that. Zato, ker je 60. Ja, se vem. Ampak ne, pač ta človek je imel ta... on je zelo, kako se reče, ponotranil to seksistično logistiko Bonda in je bilo zelo uncomfortable. Pol se pa jaz odošla, da fuck that shit in se šla gledat No Time to Die. In that's it. In ti je bilo dobro. Okej, okay, zakaj je No Time to Die 9 najslabši Bond, ja. Da boš prišli pol do tega? Ej, meni je najboljši. Jaz pa kot gamer,
sem se v bistvu prvič spopadal z James Bondom. Neko se reče? Spopadal z James Bondom. Nintendo DS tudi tako 2.8.2.9. Kaj je v bistvu neke vrste first person shooter, James Bond igra, ki je izgledala tako kot film. GoldenEye igra je bila. GoldenEye za DS. Ampak, a veš, ti si... You're old. Ja, ja, a si imela DS-a? Ja. Pač... O, ma bi tam zadnji ga imam. A veš, kako je izgledala, pač, kako si meru spuška okoli. Ja. Yeah. Z ono palčko po ekranu, si že tako gor, pa ne povem, šu, tako, pač, levo, desno. Tudi prvič, ful dobra igra, tako za tiste čase, pa ti si bil že remake neke iz 80-ih ali 90-ih. Wow. Pač, res, Bond je imel tako, je, mislim, prva tako filmska stvar, ki je imela ful dobre igre. Mm. Recimo, kva, Indiana Jones, Star Wars, to še nima dobrih igr. Razen Lego, Lego so ok, I guess. Lego so ok. Razen Star Wars. Star Wars Lego je najslabši, ja. Ne, pa Batman je še slabši. Res? Batman ja, o, oh, groza, groza. Ja, pač DC Marvel vse. Oh, wow, ja, se pravi, od te igre, pol sem pa jaz pač takrat fotra, on je kupil to igro, pa sem ga vprašal, the fuck je James Bonda, ne? Upiza, zlagal sem se zdaj. Fuck, sorry podcast, zlagal sem se, enega sem že prej slišal za Bonda. V glavnem, mojega dedja je srce počil. In... Dobesedno? Ja, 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 ja. Ni se zalubil, ampak ja, dobesedno. Okay. Je dobil pač bypass in pač ni mogel več skrbeti. Moje starši so bili, pa še zdaj, no, skoraj skozi doma, ne. In sva jaz pa moja sestra, prej sva se za najo skrbila dedi pa babi, ata pa mama, jaz rečem tako, da še zdaj naprej. Ampak poj ata ni mogel več, mama pa ni mogla sama, zato ker sem jaz pač bil problematičen cel moj life. Kar, jaz, še zdaj. Še zdaj, ampak zdaj pač... Zdaj sem lahko. Zdaj se ne sekirata več. Zdaj se ne sekirajo več. Kdo? Mama, pata. A, ti tako mrl. To sem že znači rekel podcast. Ja, vem, ja. Ja, in v glavnem, ampak sem pa njegov najljubši nog, to je definitivno sploh ljubši. In ja, sem pa dobila sestro... Au pair. Dojiljo, no. Au pair, ja. Au pair. Dojiljo so, kako se reče temu? Au pair. Dojiljo, ja. Kako je to v slovenščini? Neka boljša beseda. Varuška. Varuška, njo sva dobila. In je varuška rekla, kao, in ona mi je dala, to sem mislim, da, to še nikoli nisem govoril, kar je čuden, to mogu. A vzdel. Si tigar, da bi tukaj govoril, ne bi rekel pre psihijatru govoril? A kaj bo z varuško? Ja. A to, ne, kva? Sorry, ampak to si povedal 20 dejstev o meni, ta prva stvar. Fak, ok, pa sem že povedal, v glavnem, da, varuška je rekla, a veš, James Bond, in sem rekel, ne, in on je rekla, no, on je James Bond, ti si pa lahko Jure Blond. In pol je to ever since moj vzdevk. Oh, nisem vedela, da je dejansko to. Dejansko je iz Bonda, ampak nisem to jaz spolnil, ker nis, ja. A si imel crush na varuško? Enkrat je tako sedela na rovu ograj, tako da je puriti van gledal. In pol sem bil tako malo, kao, na tep. Ampak... To, okay. Vprašaj, the fuck? Ja, se vem. Gremo naprej. Zdaj zima pa že dva otroka. Ne z mano, ampak zima že dva otroka, brez mene. Me skrbel, ja. Še kaj okoli tega? Tvoj najljubši Bond. Moj najljubši Bond, zdaj tako. Jaz sem... full simple answer. Dej. Jaz sem a simple woman, pač zdaj nja Craig je hot. In kjer je Bond to, poj? Craigov. Kjer? Aha. Zdajca, jaz sem se ti misliš film, ti pa goriš igravca. Ja. Ej, meni je pa najslabši, najbolj bih najslabši, najslabši mi je Roger Moore. Ampak, filmi, v katerih je on, so pa najboljši. Mm. Pač, filmi so pa sploh uni, ki so, a ne, en je, ki se ga zdaj nam spolnil, ampak en Bond se dogaja tako na Balkanu. Kjer Bond je to, fuck? Tam imaš vse slikice, gor se boš mogel spolnil. En čisto ta prvih petih. Tu mama puzle. Ja, tle, to bo pa pokazala, kaj mama. To zgleda, kada je reklama za Dobropoli. Mladinska knjiga. Ja, tako. Mladinska knjiga ni sponsor tega videa, ampak jaz sem čili tole. Ampak bi lahko bila. Ja, res, mladinska pizda, knjiga. Pizda, to, da tole kažem. Ne mi kaj razbiti. To bomo pa špilal. Kdo? Mi. Če li mi jest, jest. Ja, pa ko pa še najedu. V glavnem. Na zdravje. Hvala lepa. Torej, tukaj imaš slikice lepe, lahko se pojaš. Kjer je bil tist? En Bond se dojansko tako v Zagrebu dogaja. To je nemšk. The Morgenstript 9. To je bila nemščina. The Morgenstript 9. Casino Royale. Ja, ja, to je to. Ja, James Bond. The Noir and Action Goldfinger. Goldfinger? Goldfinger.
je, je. Ona kaskata. Di... Diamanti. Ja, ne, ta diamanti je po mojem Diamond za forever, ne? Ja, ja. Kje, kje pa je ta diamanti? Tule. Aha. Agente 007. Una kaskata di diamanti. Pa to sem že jaz prepravila. Ja, ampak nisem vedel, da si. Glik. Glik, glik, glik. To zgle kena ktiga, drugače od zad. Oh my god, ok, v redu je. Ja, je da taka bondovska. Ja, Casino Royale, mislim. Ja, zgleda tako. Zgleda tako. Cancelled. Ja. Ja, ja. Torej, v Zagrebu, ja. Ja, in to se mi tako najbolj zdi, ko gre on dol iz Orient Expressa, ki mi je že tako ful fajn zaradi knjige in filma. Ja, oh, ja. Tudi novega filma. Ki bi bil dober. A ta, ki igra ta Lockhart iz Harry Potterja, kva je že? Kenneth Branagh. Kenneth Branagh igra njega, ne? Ne vem. Unka igra v Harry Potterju unga Lockharta, on igra Hercula Poirota v filmu novom. Možno, ja. Ne, definitivno. Sam meni je bil ful slab film. Ne vem, meni ful ni bil nekaj. Jaz drugače sem ful, to verjetno nikoli ne bo tema, ampak jaz sem ful fan serije, ful stare, po moji že iz 80-ih je, Hercule Poirot, ali sam Poirot. Pričujem. In to je od Agathe Christie. Ja, okej, okay, pač pričujem za serijo, no. No, serija. In ful je dobra, kvalitetna, ampak je pač stara. In tam eden od delov je tudi ta. Je tudi Orient Express, je pa ful dober, ja. Pač del tako. Oh, cute. Unna se, splača se bolje. Si napisal. Ok, glavna stvar... Ja, kjer je tvoj najljepši Bond v glavnem? Človek, ne film. Samo zaradi nostalgije in ker sem tam začel in ker je tudi fotor Indiana Jonesa in vse skrb, je Sean Connery. Ampak iz vseh drugih razlogov, kakor dober Bond, ampak je tudi dober Bond. Ker je čeden, se vem. Dobar, dobar, ja, dobar. Pa ker je fotor od Indiana Jones, to je samo za to, ja, ja, ja. Ker tu, jaz mislim, da vsi, tudi kot Indiana Jones upam, da bo enkrat tema, ker to sem pa, tle sem pa jaz fanboy. Ja, definitivno. Pa Back to the Future. To, če bo, to en teden imamo tle. Ja. Če bo Back to the Future. Isto. Samo zaradi tega, ker imam, to ni tema. Ja. Da, pa pač, v Back to the Future imam toliko stvari za pohvalit, da je tako, da je nemogoče. Pač, same. V glavnem, ja, ja? Jaz... Najljubši film? Najljubši film mi je... Jaz zaenkrat še ne morem reči, zaradi tega, ker sem trenutno v tem izzivu, da pogledamo vse, ker jih realno nisem. Sem jih ene par, pa spomnim se jih iz otroštva, ker jih je moj fater gledal. Moj fater je tudi full fan Jamesa Bonda. Ne bom rekla, da sem zdaj to ukradla drugim ljudem nek personality trait, ampak pač je to zaradi mojega fatera. Ne, jaz mislim, da James Bonda ne... James Bonda imajo... To je moja klasika, to imajo vsi radi, to je kot Harry Potter. Ne, ja, ampak jaz sem naprej full hater, ampak pač tek ne ve, nekaj cajta sem da tega klasična muzika, full ni cool. Pa sem ugotovila, da sem nista ko moja mama in sem začela klasiko poslušati. James Bond ni lih za punce, po mojem, narejen. Ne, ni, ne, obviously, ni. Razen zadnji. In se je stupno za nič. Pa ti se za nič. Ok, naslednje vprašanje. Ali je... A sem jaz odgovoril? Moj najljubši film je Doktor No. Čist prvi. Čist prvi. Je sicer delač najslabši zaigran in posnet, ampak je pa zgodbovno, pravno, točen to, kar je. To, kar je. Mislim, se ponavadi so pač prvi vedno najbolj accurate to the... Tako je. Ej, drugač, imam pa eno, to sem pa včer razmišljal na te, v poznih večernih urah. To pogosto? Ne. Okay. Ampak lih uriniral sem pa, sem se spomnil. Ja. Jaz tudi na WC-u razmišljam o tebi. Ja, v glavnem, to je zdaj ful predeleč. Naprej, ja. Kaj ti kao, James Bond je ženskar, pa ne vem kva. Ja. James Bond v bistvu ful ni ženskar, samo z enim razlogom. Zdaj, ker James Bond ni mišljen, da je nadaljevanje, ampak je vsak film svoja zgodba, ki ne vključuje vseh ostalih. Ja, valjda. A ni tako naprej. Ja. Se pravi, ima James Bond v bistvu samo eno punco. Basically, ja. Ampak ima v vsakem filmu eno drugo, ampak te drugi, to je ni isti. Ni povezano. Ni povezano. Ampak problem je pa, da zadnjih pet pa se povezuje in tudi logično pomisliš, da pač se prejšnji tudi, ne? Ja, ampak zadnji, ampak... Pač kot normalen viewer, ki tega ne veš, tega ne veš. Ne, zadnjih pet... Ja, veš. Zadnjih pet... Sej tako šte. Pa dej, ne seri, Daniel Craig je prav luškan. Sad čakaj, da se začneš še tako oblačati kot on, še to manj. Gde, ne sedi z metuljčkom tle prašaj.
Pa sem se že nekaj cel, da te Briti šli oblačim, sem z metuljčko. A že ima on, čistko za zanimivost, on ima možnost, kadarkoli... Biti moj mož, yes. O moj fucking bog. Kaj? On ima možnost kadarkoli, jaz sem nekaj pametak, jaz sem eno mislil s kam se stavo, okej? Okay? Jaz koliko je težko za ben zbrano nekaj povedati. Povej. On ima možnost, na papirju, yeah. kadarkoli iti v Aston Martin shop, ne če se reče Aston Martin shop, Aston Martin salon, yeah. in vzeti kjerkoli avto, da je pač njegov. Oh, wow. Pač, in kjer ga kol malo. Jaz bi tudi bila James Bond. Sam... A to kjerkoli James Bond? Znači, če dobiš title James ne, Bond? Ne, ne, samo Daniel Craig. Zato, ker ni bil odzmer Bond. Bond je imel vmes Mercedes, mislim, da bo en odslov BMW. A veš, kater avto je imel? Kjer? BMW Z8. Z8 obstaja? Ja. V kjer modelu ima pa Z8? Pierce Brosnan ga je imel, samo ne vem, v kjer mu filmu. A Brosnan je tudi v redu, ja. Brosnan, ne, ni v redu, zato, ker je bil Mamma Mia. In pa si pa ti tek rujna, veš? Ja, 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 to je pa res. Zdaj, škaj ti tudi rujna? Pač, ka v mami una hčerka, tako je v bistvu glavna. Ja? Igra neko zadeto Heleno v Tedu, dvojki, Tedun medvedek. U, ja, pa se ona je vedno nekaj malo... Ne, ampak pač tako, a veš, najprej igra tam tako, I'm so in love, a ne, pa pa tako nasleden mu pa tam tako iz bonga obliki tiča, tako temu na ta najmočnejšo vutro. Ja sej, tako pa Bond, prvo je, mislim, Pierce Brosnan, prvo je ono, jaz sem tako cool Bond, oh my god. Ne, sem, tek... Pierce Brosnan, on je bil že takrat prestar, zdaj tak ni več živ, že mu 20 let. Jo, je živ kot je. A živ je? Ja. Oh, bad. V glavi se tako vse zna, jaz sem, čak, koliko od Bondov je še živih? Roger Moore ni več, že dolg cajta. Sean Connery ni Sean več. Connery je od lani ni več. Daniel Craig tudi ni več. Daniel Craig je še mal. Mal. In pač, in Kaja se je dobesedno čez noč odločila, zdaj bom pa en mesec o njemu govorila. Ja, ja, yes! Ej, šla sem naprej. Blago radim, ker živi ostal, pač presežem. Kupi, jaz prosim, da bi Hanna tako prošla enkrat in bi tako rekla. Pa sej ne o njem, bolj o Bondu, bolj o Bondu, ano, bolj o Bondu. Ne, v krivka to. Če bi Hanna prošla enkrat, tako tam bi ti rekla, ej, Jure, sem avsenik. In pa tako, stari, Slavko, stari. Ampak, Bond je karakter, ok, če bi bil nek človek, tek je pa Bond. Ne. Ej, Lihto, ti sploh nikoli ne govoriš o Bondu, ampak o Danielu Craigu. No, to je res, ja. V tem, lejkama kuške. Koga fucking oh boli God, kurac? Ti kuški za koga boli za pse? Če se vede cute! Za ogolaš, prav, stari. Prav tu bo fotka, prosim daj tu fotko. Boš dal tu fotko? Fotko česa? Krega po kuško. Puppies. Oh. Ne, ta je bil. Pa ne bom dal fotke, no. Pa je ko je na enemu intervjuju rekel, kaže, what's an adjective? Adjective je pridevnik, ne? Mm. Ja. Glavno krenje, no. On igra še kjer koli drugje kot Bond. Pa veš, zakaj mi je še rad všeč, ker sem končno prebrala do konca, oziroma poslušala do konca Casino Royale. Poslušala? In mi je bila res, mi je bila dobra knjiga. Na audiobook s njo poslušala. No. Kdo fakt posluša audiobook? Pa, dok si, the fuck, za kva pa to počel? Yes, med vožnjo. Poslušaš audiobook, zakaj? Pa, zato da mi se, ali tudi pošljaš enega druzega v kino, da gre film na mi se pogledat, pa če ti prej brez veze. Pa če ni isto! Je isto, pa brez veze. Vesper se je, ala, spoiler? Kdo? Se ne boš nikoli prebral knjige, spoiler za head, če bo kdo bral knjigo. Ja, ne bo. Na koncu se nažre s tabletami in sama sebe ubije, ni tak da fucking v vodi in se utopi, ali whatever. A meni ta s tabletom bolj všeč, meni se to zdi tako romantično, ja, da umreš v školki. Z glavo. Ne, v posli je umrla. A škoj je umrla, tako ka Elvis Presley je umrl, tako mi je 400 kil, pa tako z glavo skretu. A lahko vem? Ja, lahko. In je napisala pismo, ono, in je vse povedla in pač je bilo ful za zjokat in je bilo ful lepa scena. In celotna zadnja tretjina te knjige je basic taka ful moši voši, ono, ko se zjokaš. A vse audio knjigo, kje te fakt to slo dobiš? Na Audible? Audible.com? Ja. To sem že slišal, in kam to naložiš? A to kaj, dobiš Winrar? Winrar? Aplikacija je, tako YouTube in pa poslušaš knjige. A v angliščini? Ja. O, še to, o, be. A imaš kaj što slovensko? A imaš Mišek tip? Ne. Ni Mišek, kaj pa Grozni Gašper? Ne. Kapitan Gatnik? Ne. Kaj se skriva očko v bradi? Ne. Nič od tega ni not. Ne. Prigode gospoda Gnilca? Ne. Dej, kar nekaj ga ne danes stavljamo. ali je James Bond lahko ženska in zakaj ne? Ne. O, a res kaj, ja? Okoli tega smo se že skoraj stepli sred trgovine tudi.
Mislim, ne, neka, ja je lahko, ker je James je žensko ime tudi. To je neumen. Ni neumen. Koliko je to, vsako ime, da šloh tudi ženski. Ja. Mislim, ful bi bilo cool, če bi bila ženska James Bond, sam ona ne bi mogla biti tako. Po tej logiki, po tej logiki. A ti viš, ko je Sašo, Sašo stare, je dejansko Saša stare, brez evance. Ja. Se pravi, po tej logiki je, on je cool, ja, on bi bil lahko tudi ženska. Pač, kaj the fuck je ta to, logika? Saša stare bi bil ful seksi ženska. Ej, to pa res. Takrat krata ženska ga povabim. Exactly. Ne, že prej, no on je fakt krat. Oh, bad. Oh, bad. Ej, prav, žal mi je. Stare, se upravičujem. Pa priti čim prej. Da vas saj, da mu saj, da vas saj dva debilen, tle skirani ljudje mi hodijo skozi. Kva, zadnji smo gledali, ki je bila Linka, gost. Prezežem, jaz ja. Po cih, ki smo gledali, tako bo del, moja noga je tako, za dve Linke. Ja, yeah, true. Torej, James Bond bi bilo fajn, če bi bil ženska, ful bi bil seksi ženska, I would definitely date her and do other thing, things, ampak dejstvo je, da pač ne bi bila toliko sprejeta, kot je lahko moški, zaradi tega, ker we still live in a sexist world. Tako pa recimo Harley Quinn, pač je, je isti karakter kot Jack Sparrow, ampak nikoli ne bo sprejeta kot iconic karakter. Kaj je Harley Quinn? Harley Quinn. Isti karakter, je, isto je goof. A me jebeš, Harley Quinn. A to tudi, ker se ti oblačaš v to. Ja. Pač isti je fun character, she saves the day, whatever, isto kot Jack Sparrow, ampak ni na levelu Jacka Sparrow. Če ne more biti cool, če je ženska. Ne pravim to jaz, ne pravim to jaz, no to. Ja, ne, se to je pač res, to je pač res. Ne more biti tako cool, ker se to je. A veš zakaj, ne, zaradi tega, ker tako iz... Ker ženske niso smešne. Ampak res niso, ne, ne da niso, lahko so. Ampak ne znajo vzeti šale. A, hočeš, da jaz nisem smešna? Ne, ti si smešna. Pač, da, kak se, kak se pogovarjamo kaj v tehnologiji, se kar nasmejim. Ne, ne, se spaja, da. Ne, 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 pač, imate... pač, vsak je za nekaj dober, no. A zato pač. Niso ja, vsaj za vse, daj. Ti na primer, ti na primer lahko, ne vem, ti siguran kaj dober počneš, ne? Samo mogoče pač humor ni to. Mogoče, pač, sprašuj, jaz sem samo curious. Curious. Hana, a sem jaz smešna? Ja. Kaša pis. Gospod, a sem jaz smešna? Definitivno. Če si smešna. Lej taksi. Smešna. Sem se te ful kako bojim, ali to brez. Ej, to sem vi prej sebi rekel. Kaj mi jaz enkrat otroke iz Hane, kaj bo dobro sedno, kaj bo tle in bojo otroke začeli tako, a jaz hočem, neki. Jaz tako, če ne boš priden, te bomo pri tej teti pustil. Pač presečem. Imam jo tako nočne more. Čak. A vidiš, če bi Hana to rekla, evo, recimo, da je to moj otrok, kar je zelo možno, da bo tak. Ja, istih. Ja, no dej, kako bi počela z njim? No dej, ja, da ti ga zdaj tako. Izvoli malega Josipa. Josip, je živo Josip. Te prvi. O, živo Josip. Viš, da sem smešno. Ja, dejansko, ja. Ok, dobro. Ej, temu je Barney ime, drugač. Mislim, ampak... Ampak naslednjič tema How I Met Your Mother. Jaz nisem noč od tega gledal. Oh. A zgleda ti You, drugač? Ja, zato je pa... zadnjo sezono. Jaz tudi ne, da on začne zadnjo. A, nice. Pač so... matching tatu mata z nekom, ki ga ne poznaš, pa karitem doma bomba na te. Pa jaz... Pa jaz sem si narisala svoj tatu. Kva? Kada ne veš model. Dobar veš, da če... Da je 100% šansa, da ga je Enžič stegnil čez tebe, ki je gledal video. Ja. Ne jaz. Ne, ej, pročakal sem. Ne jaz. Jaz na Instagram godina, ne. Ne, ampak to je definitivno. Ej, ne zaradi tega, ženska ne more biti James Bond. Ker se bi folk samo na to sredotočil. Oh, come on. Ja, folk bi se na to. Tudi če bi ona rešila je svet pred nacisti, ali pa ne vem, pred groznimi, pred ljudmi, ki smetijo, ali kar kola, ne. Bi bil folk sam tako, sem res huda. A imam prav. Ne, da jaz pravim, da je to prav, ampak jaz sam pravim, da tako ja, life gre. Ja, res je, a, pač, ja. Pač, ker ste moški, ste živali in zato ženske ne moramo imeti vsega, kar hočemo. Se li zaradi tega? Ne, jaz tako ne razumem, ker so ženske tako, ne najdem ta pravga, pač noben je ta pravda. A pa tako, vsi so isti, ja, sploh ne vem, kaj zbiraš, a ne, pa, the fuck. Zaradi tega, ker bi rada imela mogoče s kom otroka in pač ne more imeti kar z enim debilom otroka. Lahko. Vsak lahko naredi otroka. Ja, vsak to nategne. Ta človek mora tudi skrbeti za otroka. Jaz bom super skrbel za otroka.
Ne, jaz se zdaj ne prodajam, se zdaj tle. Te se zgleda, kada, prav, kada so na Tinderju. Tako, jaz, dragi dave, super biskemi za otroka. Jaz sem... Kaj je ta podcast ratu? Ta, ta Turo epizoda, o James Bond. Ta epizoda prav nima smisla, oprosti. Ta, lih, a ni, a more imeti vse smisel? Hm? Ne, a more, sa, zakaj bi mogla imeti vsaka star kao, danes bomo pa govorili o James Bondu, James Bond je to pa to in un pa un, haha. Ne, dajmo še malo se pogovarjati o tem, zakaj gremo v propad človeštva. Zaradi Jamesa Bonda. Ne zaradi Jamesa Bonda, pa zaradi... Sam pusti ljudi primirno, tudi če so ženske, lej, in ljudje in ženske vsi so vredni, no. Kako sem srečna, boš ti edita tole epizodo. Zakaj si ne za editat? Se vem, ker je grozna. Tole... Da boš ti dobil kredice, da si naredil tole epizodo, daj mi dobim jaz, ker pač. Ja, se red. Aj, aj, a so že pisi, ki vas podpišem? Kaj? Če ste všeč opise, ki jih pišem. Ja, zelo odlično to. A si prebral opis v zadnjem videu, ko sem jaz dodala spodi. Fak, nisem. Jaz sem ti Jure Tršan Blondi, se iskreno zahvaljujem, kaj solo da je zedite tale video za me, nekaj tako. O, to sem pa jaz... Ja. Ker je bil... Skor se te zas... ker je on bil na dožnosti, na kraljevi dožnosti v Mati. Ja, to ampak... To bi bilo pa tek smudo, prosti. Ej, to, da, ja. Na kraljevi dožnosti je bil. Pa je ni izpolnil in je men... Ej, ej, to zdaj tako izpadal, kada sem se zadrugiral pa zaspal. Pač, ne, samo ni mi šlo. V šoli sem bil, pa ni mi šlo... No, kak si luškan. Luška, da. Razcveta, ali... Priusta. Okay. Zgledam, kaj ti je ono video žerjal. Pa dej, no, jaz sem bila cute. Kva dobro zgledam, ne moram reči. Unika, to sam poslušate na, na Apple Podcast, vam je lahko žal zalet. To ne gledate. Daj povej še kaj v Bondu, no. Fred Luška. Fuck. Alo, zakaj ti zmer vse po izgledu? Ti si ta človek, ki dela probleme v svetu. Zmer tako, Star Wars, največji shit. A je okona, ja, fun. Kako fun, dobro zgleda. Pač zmer. Ne, Bond je cool. Mislim... Sam to gledam, ko sem se mi spoznala folk, ko sem začela se res družat, je bila ona največji Bond hater, pa Bond more biti ženska. Ja, zaradi tega, ker sem pač, ker sem prebrala knjigo, oziroma ker sem poslušala knjigo, ti prebrala kjer okol knjigo od Bonda. Ne, zelo bom. No, sem, ej, zakaj? Zaradi tega, ker sem... Ne, ta je najbolj seksistična, pa je. Ne, Casino Royale preberi prvo. Posluš ga. Čekaj, ne bom poslušal knjige. Kaj da gledal Pornič na radiju? Pa če je lepa knjiga, meni je bila všeč, meni je bila jaz sem pa se ne, tak jokala. Ne, najbolj lepa knjiga, jaz ti pravim, da ne bom poslušal knjige. Pa la, sam govorim o tem, kak sem se jaz jokala na koncu. Jaz sem na v avtu. A samo te solze so tekle? Ja. Okej. Okay. In, ko, pač, ono, že tak fucking, ona dva nikoli ne seksata, properly. To je žalostno. Ja. Sorry, da bi in pol, ona kar umre, a veš, kar pač čez noče ni več. In pa sem pustil ono pismo, tak... En ono da ste bila, pač se niste bila dolgo skupaj, sem pač všeč mi je ta... Ta mentaliteta, kdaj ste bila te knjige napisane, pizda, leta... V 40-ih. V 40-ih. Med vojno, med... Kako so bili v bistvu... Ono da ste se sam spoznala in on jo je ljubil, a veš, in tak... O, pač pa to je bilo isto z mano pa s Hano. Pač... Ja... Kaj ste se viš tam? A veš, in on jo je imel rad in je bilo simple. In, je se, in se zveni tak simple, sam je real life ni tak simple. In pač mi je bilo cute, kak je na koncu bil ful žalosten in pač... Ampak gledaj, realno je pa to zato, ker je pač lepa zgodba se je zaključila, zaradi tega kravna, da nikoli niste bila skupi. Če bila skupi, bi pač on bil ženska še naprej. Kaj? Drač Bond ima bivšo ženo. Tako, tu je pa v vseh knjigah skupno. On ima bivšo ženo. Ki je umrla. Ne, ne, to je danes bilo zabancija. Vesper. Kva? Kva? To pa zdaj ne vem. Ne, kako je ime, ampak Bond ima bil, on je udovec, ker mu je umrla žena. Ampak to je character base, on, to je v vseh knjigah in v vseh filmih. Ja. Ja. Je, kje si to slišal? Ne, to jaz povem, pa prebral sem. Pa tudi v ene dveh filmih, kva? V ene dveh filmih ba, ba tole, ne, ne si sve, to pizda, če razlagam. V ene dveh filmih je pač na pogrebu in se tako pogovarja z onom kamnom, ko gor piše ime, a ne? Ja, Vesper! Ok, Vesper Bond. Tu se pa dobro sliš. Tu je nasle, tu je ženska Bond, čist. Ne, dejansko. Vesper Lind. E, ona, baš ona. Vesper Lind. Kva, do? Zgledaj, kaj jure, eno mu to. Kva? Ti izgledaš kaj tako dobro. A za zle? Za kva? Za te, kaj mora to ljubo. Prvo to izgleda. Okej. Ni, Vesper...
A to zdaj baziraš na zadnjem filmu? Ne na zadnjem. Je pa Vesper Lind. Ja, Vesper Lind je njegova bivša mrtva žena. Ni žena. Je! Yes! Sam hotel poroči z njo. Ne, poročena sta bila. Pa kak sta bila poroči? V filmu to reče. Več ne bom govorila, zaradi tega, ker še nisem pogledala vse. Cheers. To je unuk, ki igra... U knjigi, u ne, unuk, ki igra Roger Moore. Unuk, ki igra Roger Moore. Je, on se pogovarja s kamnom, ki gor piše Vesper Lind. In... Ja, to je tako zaporniče. To je, oh my god. A to je tako, ki si tako se razlagala? Ja, ona je umrla v Casino Royale, no. Jesus, če bi me poslušal za sekundo, bi vedel. A, to zdaj spet reč kao, Jure ne posluša žensk, sam čaka, da si komentarje. Ja, exactly. Ubila se je, pač nažarila se je tablet in se je ubila, to sem ti predlagala. Zakaj pa? Je zaradi tega, ker je bila a double angel, agent. In ona je delala za Ruse, zraven ko je delala za pač... No, za Ruse? Za Ruse, za smash! Okej, okay, enoč, ajto to, pa smo sključali. Oh god. Ta, ej, to je moja najljubša epizoda. To je moja najljubša epizoda, ker dobro se je, da tudi toliko energično se počutam. Zdaj grem sam direkt seksa. A bo ma naredila pol po decembru še eno epizodo po tem, ko mi jaz dejansko gledala vse filme. A tako pač dejansko eno o Bondu? Ja, tak dejansko o Bondu. Ne ampak, tukaj je bilo danes. Pa to se je bilo super. Ja, mi pa moramo govoriti, če dejansko o No Time to Die sploh niti besede ni bilo v tem filmu. Samo še 15 minut do konca, no, pizda. Hey, ok, No Time to Die, najslabši Bond, zakaj? Marš prsica, najboljši je bil. Najslabši je. Najboljši je. Potem nekaj se svet. Kva? Ne bom to dobol, ampak... Ne, ne bom. Ne. Moja babi je tudi imela te rute. In jaz meni tako ne mogu. A je imela tudi brke? Malo, ampak ti zaradi tako zgledaš, ka moja babi sem najbolj debil. Wej, okej. Okay. V glavnem, No Time to Die... Pička, materi naj. V glavnem... Ja, lajka. Kako se ti je zdel za začetek glavan bad guy, ki ga igra Rami Malek? Freddie Mercury. Ja, on ga igra, ja. Ja. Meni se je zdelo, da bo v vsaki sceni bo začel pet. Mama! Ali pa, ja, jaz sem isto sam čakal, da bo začel tako. Ja. Yeah. Yeah. Well, ajš pa, sam čakal sem. Ne moreš tega pozabiti, veš, kot če bi ga igral Daniel Radcliffe. Isto igra, veš, pač sploh nima neke druge tehnike, on je basically sam Freddie Mercury zdaj. Ja, ampak, igra drugač. Vsi ga bojo sam potem vskos poznali, tako sem rekel, pač kukaj če Harry Potter, pač tako Daniel Radcliffe. Craig bo vedno Bond. Ali on igral nekaj drugej? Knives Out. Dejansko Knives Out mi je bil ful dober film. Ne, the fuck je Knives Out, ampak ali on igral nekaj drugej? Ja. Kjer? Knives Out. Kaj je to? Nek detektiv je bil. A tam je ta Vesper Lind. Oh my god, ali se pogovarjamo normalno? Prosti. Pač v Knives Out je Daniel Craig igral nekega detektiva in ne moreš ga dojeti drugače kot Bonda. In si sam tako, zakaj the fuck je ta šal tako glup v tem filmu? Ne, čeprav če realno pogledaš, zdaj smo mi dva gledala Casino Royale pa Quantum of Solace, zakaj je ta šal tako glup? Do. Bond, če vse zajebe. Dva filma vse zajebe, vse. Vsako misijo, ko ga pošle, vse zajebe. A v tih igra ženska, pa nekajte se, zdaj sem to ta pogled, kaj ješ odhazi, sem velika, ki te prestreli ženska. Če se ne morem pogovarjati s tabo, če kar nekaj govoriš. Vse potem sem znan. Ne, a zdaj se ne dame spravo, what the fuck? Znanci je pa res grozno. Pogovarjati, kakor sem, No Time to Die torej. Ja. Wait, kak se ti zdaj film? Mi smo ga šli skup gledat. Ni res. Pa ne s tabo. Z mami pa z mojo punco. Pa s Hano, niso bile dve. Ja. In one dve sta jokale, jaz sem malo spal. A res? Jaz sem se ful smerala in pa med Jureta mami tako pogleda in je ona tako sem rekla, nehi se cmerat, ker se bom še jaz. In pa se je ona začela in pa ona mene tako malo slightly bila una, veš ko, ne jokat. Ne, jo, kot omeskoj, ona se... Ušim to na Facebooku objavil. Oh my god, jaz se pa po nisem. E, ti srca kamenok, to je dargaj. Ja, to je res. Ne, ampak... Ne, če misliš, kaj kaš, vat mi tvoj, no, tle sred podcasta, ja povej, kaj nas ljudi. Meni se zelo dobro film... Ampak jaz eyeliner, a škako mi je sred eyeliner? A lahko povem? Svar, lahko. To je bil točno to, je bil prej point. Kaj? Nač. Jaz sem skoda x-i, sorry. Res. Glede, meni je bil všeč film, zaradi tega, ker je dejansko pokazal neko drugo plat Bonda. Neki uno, ko gre naprej in dejansko ima nekoga spet rad.
In na koncu ne gre vse po njegovem in dejansko umre. Kar je ful cool, če pogledaš kot konec Bonda, ampak če ga bojo nadaljevali, ne vem, no, pač. Ne, zaradi tega, ker je to itak film po svoje. Ne, ja, sej. Zamenjal bo igralca. Ja, ampak v nobeno drugo Bondo nikoli še ni umrl. Kjera ženska bi lahko igrala njen Bonda? Ta, le, ja, sej. Ful, ne vem, kaj si bi še. Me je ona ful hot. Jaz pa... Ne, čeprav realno meni je bil, meni je casting žensk kot zadnji Bondi ful dober. Isto Eva Green, isto ta Leia, ona ta stara iz Spectra. Shona Lynch, ali kaj je. Kjer je ona babica iz Spectra, ona stara? Ja, pa ona tudi. Ja. Ne, kjer je ženska bilo? Jaz. Okej, okay, poleg kaj je? A bi lahko jaz bila James Bond. A v filmu? Ja. Pa ne, da, da znaš igrat. Si moram ne, za predstavljati. Ne, pa bi jaz lahko bila James Bond. Se pravi, da si zelo predstavljala na tem kadru in James Bonda. Ja. In da tebe postavim na mest pač tega tipa. Yes. Po izgledu bi jaz rekel ja, iskreno, mislim, če tako, če ti da to neko lepo obleko, bi se tudi pač počutila tako novo. Prav, metulčka in vse. Ne tako, nisem dobila tako žensko verzijo toksida, karkoli okay. To, pač lepo obleka. Ja. Mislim, da tako, kaj pa bila, kjero štirko bi si pa zbrala, a bila 007? Jo, voda, jaz bi bila James Bond, ime je bilo James... Pizdaj ga. Ime je bilo James... Šalce razbija. A ja, jaz če bi zbiral štirka, je bil 0.69. To sem zbir shotil, že ko sem imajkal. Ampak jaz bi bila 007, jaz bi bila James Bond, a bi lahko bila. Jaz pravim, da ja. Nice. Ne, ker so kršne... In s tem končujemo današnjo epizodo. Ja, to je drugač bil res high-end, ampak bomo zaključili dol. Pa nekaj kašlja, no! To je pun za mak korono. Aš, ima tudi asno, meni je to tuk hot, stari. Ker sem imel ta nerd fetiš. Ja še, če ima očala pa asno. No, lepo, naslednjič bomo naredila eno konkretno epizodo samo o No Time To Die, kjer se bomo pogovarjala o celotni zgodbi. Ampak to po novem letu. Po novem letu. Do takrat bomo imeli pa novoletne zaobljube, pa skup bova ne vem kaj za božič četirala. Piškotke! Piškotke! Ko so rekli, da hočejo epizodo podobno koktejlom... Piškotke! Piškotke, ker s Hano bova pač risala kočo. Pa makrožerjav bomo še imela. Makrožerjav pride pa... Makrožerjav. Makrožerjav. To pa res kaj vlog me... Nekaj sem še pripravil, no, eno misel sem povej, te postavil. Povej. A je še pravi, da je knjiga odgovor na vse. No. Tako da ti meni zdaj eno vprašanje. Ne, se pravi, če ti si postaviš... Če se ti postaviš neko vprašanje, okej? Okay? Ja. To bom pa ti zdaj razmislil eno vprašanje, kaj ga imaš. In odpreš knjigo na kjerikoli strani, prvi stavek prebereš bo to odgovor na to vprašanje. Okej. Okay. Ali bom jaz nekoč v prihodnosti James Bond? Reč stop, čak sem da se spravim skrat. Pa pom še jaz mi eno vprašanje. Okej. Okay. Nadej, stop. Nikakor ne! Ej, potam se daj prej. Nikakor ne! O moj bog! To more biti, to more tudi... Ne! Zdaj imaš še tvoje vprašanje. Okej. Okay. Najprej malo pred igre. Jaz sem danes kaj šel od doma 2 ure prej, kaj bi bilo treba, ker sem hotel Hano prej pelati jest. In se nisem mogla zmeniti. Ali se bo princeska odločila, kva hočeš jest? Štop. Tako bi lahko zdaj izbežala. Ali pa na tej stran, napetost in razburjena svojim odima umazanim obrazom in skuštranimi lasmi, pa je bil kot pirat in vse. E, tle so ti not upisala, o moj bog. A vidiš, knjiga odgovor na vse. Daj, Hana, a imaš ti eno vprašanje? Ne, požak, prijem se začnemo tebi. Prijem se začnemo tebi. Daj, imaš ti, Hana, eno vprašanje, da ga jaz odgovorim. A bom danes jedla? Hvala, vprašanja bom. Sve pa prej brownie. Sve to, še več bo pojedla. Story time. Hana je prej prišla ful slabe volje in je skupila skozi vrata. And I was like, a si slabe volje? In je rekla, ja, lačna sem. In sem ji dala brownie. Dis mi je skrup! In sem ji dala brownie in pol je bila ful srečna. A ne, Hana? Ja. Ja. Ok, Hanino vprašanje je, če danes jedva. Jedva. A ja, čak, možete, stop. 3, 4, zdaj. Stop. Ne, noben. ne, pika, noben. Tudi to mi ni všeč. Samo profesionalci ne pijejo in kadijo. Ali kadijo, jaz sem profesionalc. Ne, jaz pa nisem. Kva? Daj mislim to on. Mala. Raba sem. Lahko outro nadeš. It sucks to be you. Prav ti ne moreš prebrati vseh James Bond knjig, ker ne znaš angliško. Čak, kva? Jaz sem angliško 9 dobu na faksu. Ampak je ne znaš brat. Kako ne znam? Ne maraš brati angliških knjig. Ne, ampak znam jih. Pa to prebraj. Sure, we are from
mister Sugnieti. Sagunieti. A to je italijan? Ne vem. From his insurance company, come to make a uredu, quick inventory before things super. Get taken. Super, hvala da ste gledali. Hvala da ste gledali. Supročujem. Hvala da ste gledali tole epizodo. Na naslednji epizodi bo seveda makro žarjav. Ja. Do takrat pa lajkajte tale video, subscribejte se na najin kanal, subscribejte se tudi na Apple Podcast, kjer lahko tudi ratate najin podcast za 5 zvedicami, kar nič kaj manj drugih kot 5 ne obstaja. Erol, mi vas ima najboljši podcast v Sloveniji, to je vaš kraljevski podcast. Lepo se imejte, veliko se smejte in ostanite kraljevski in slišimo in vidimo mogoč se naslednjič. Pa ne imate preveč drug. Super. Kako je podcast, koliko je jaz na tem podcastu? Nasvidenje. Ta podcast je tak mes. Ta podcast je za ston. Ne pa ni.